Živjo, ponovno se oglašamo v podkastu Goreči grm, tokrat v drugi epizodi. Vse, kar se je zgodilo po prvi epizodi, v kateri sem se pogovarjal z Janezom Snojem, me je kar močno in zelo pozitivno presenetilo. Predvsem mi je znamenje v tem, kako močno si ljudje res želimo odkritih pogovorov o naših pomembnih življenjskih odločitvah, pa o poteh, ki jih ubiramo, pa o osebni izpolnjenosti in o smislu svojega življenja in dela. No, tokrat pa sem se pogovarjal s svojim dolgoletnim prijateljem Alešem Čerinom. Spoznala sva se že pred več kot 20 leti, ko je imel pri skautih svoje otroke, jaz pa sem bil takrat skautski voditelj. No, vsi ti otroci so zdaj vmes že odrasli, v tem času pa je tudi Aleš večkrat zamenjal ali pa nadgradil svojo poklicno pot. Zdi se, kot da je šele zdaj na družini in življenju začel delati tisto, kar res sam čuti kot bistveno, kot središčno, kot tisto, kar je njegov goreči grm. Aleš je na tej poti doživel res ogromno sprememb. Nekatere je zakuhal sam, nekaterih, na primer hude bolezni, ki ga je pestila v zadnjem letu in katere posledice še vedno čuti, pa tudi ne. Ampak občutek imam, kot da je vsako od teh sprememb na nek način uporabil za korak bliže proti svojemu središču, proti svojemu poslanstvu. Pa gremo kar v akcijo. Že veš, kaj je tvoj edinstven prispevek k boljšemu svetu in kako ga udejanjiti? V podcastu Goreči grm razkrivamo močne zgodbe tistih, ki že živijo svoje poslanstvo, zato da lahko ti najdeš navdih, prepoznaš svoje goreče grme in pogumno stopiš na novo pot. Živjo, Aleš. Živjo, Matej. Bi začel kar pri enem dogodku, ki se ga spomnim iz najine poti. In sicer tam enkrat v začetku tisočletja, od tega mora biti kakšni med 15 pa 20 let, smo s kolegi organizirali eno usposabljanje za trenerje, to za tiste, ki vodijo izobraževanja. Ti si prišel tja, se učiti, kako narediti izobraževanje. In takrat se spomnim, da si mi povedal, ja, veš, zdaj nisem več na leku v službi, ampak bom tole rabil, ja, pri skautih in to bom rabil tudi še pri svojem bodočem SP-ju. Jaz tisti, wow, človek pusti službo v ugledni korporaciji in gre na popolnoma svojo samostojno pot. Daj mi ti povej, kaj se je takrat v tebi premaknil ali kako si ti tist prehod doživel? Je bil to zate tudi tak močen prehod ali ne tok? Ja, Matej, hvala za tole. Jaz sem šel prav pogledati nazaj, 17 let je tega. Leta 2003 sem šel jaz na samostojno pot in to je bilo takoj tisto pomlad, pomlad, mogoče se je že v zimi začelo. Zelo sem ti hvaležen za to, to je bilo eno najboljših izobraževanj, kar sem jih doživel. Kako sem jaz takrat doživljal, ne? To je bil pa stresen dogodek. Jaz sem bil vendarle 15 let v korporaciji, hvaležen sem leku za to pot v leku, ogromno sem se naučil, kar se stroke tiče, tudi kar se odnosov med zaposlenimi tiče vodenja, sem imel odlično neposredno voditeljico. Pa tudi iz leka nisem šel na en tak način, da bi zaprl kakršnakoli vrata za sabo. Se pa v takih korporacijah vedno dogajajo kakšna prestrukturiranja in z enim od teh prestrukturiranj nisem bil zadovoljen oziroma štirje nismo bili zadovoljni in smo se odločili, da gremo nekako potem po svoje ali pa na drugo delovno mesto. Dva sta ostala v korporaciji, dva sta šla pa ven. Pravzaprav lahko rečem, da je bil to dobro za me, ne? Jaz sem vedno želel delati nekaj na svoje. Moj oče je šlosar, jaz sem opazoval, kako je on to delal, svoje obrtje imel in on je delal velik, včasih pa tudi nič. Tako da meni je bilo to, sred belega dne se spomnil, da gre recimo v hribe. Je pa potem to nadoknadil jasno v drugih trenutkih, ki je bilo veliko dela ali pa tako. Tako da gotov je imel več kot 8 ur na dan, ampak meni je bila ta svoboda tako dragocena, ko sem gledal in sem si stalno želel, da bi jaz kaj tazga tudi počel. Anš to v leku pa ne moreš. Ja, priješ zjutraj v službo, 8 ur si tam, če ne še malo več in to mora vsak dan biti na en tak približno isti način. Tako da meni je bil ta
to prestrukturiranje, ki je bilo, je bil meni tak dodaten poriv, da sem šel lahko na svojo pot. Je bilo pa tako, da nisem imel nič, vnaprej domišljanje sem pač prinesel odpoved in potem sem se začel obadati s tem, kaj bom delal naprej. Čutiš, da si rabil pogum, ne? Na pozitivni strani je bila baterija, ima plus pa minus, ne? Je bila ta svoboda, ne? Na negativni strani je pa najbrž mogel biti kar... Ti velikat uporabiš besedo jajca. Ne? Ja, seveda bo treba imeti jajca. Glej, otroci takrat, še niso bili polnoletni. Ne? Ja, ne, veš, da ne. Takrat so bili v najstniških letih majhni 2003, ma ne bom še zdaj nazaj računati, ampak vsi so bili še deleč v šolo obveznosti. Ne? Glej, jajca pa nič ne pomagajo, če nimaš treh stvari, sem potem enkrat razmišljal, ne. Prvo, kar je nekaj, vsaj nekaj vere, da bo Bog poskrbel. Takrat sem jaz govoril, glejte, ptice na nebo ne sejo, ne žanjajo, pa vendar jih vaš nebeški oče hrani. Jaz sem to na širok in na glas govoril, ampak vere, pa nisem v to globoke si predstavljam zdaj, ne. To je ena reč, ne, nujna. Ti si bil v Štepancu, tam so kapucini, ne, ti si... To si kapucinsko metaforo vzel, ne? Ja, ja, tako, predvsej kapucinsko. Veš, od kapucino sem se veliko enih stvari nalezil, ja. Drugo je, da imaš dober odnos z ženo. Tukaj pa ne bi, ne vem, koliko velika jajca mora človek imeti, da greš s štirimi šoloobveznimi otroki iz dobre plače, iz dobre lekove plače na nulo. In če tukaj ne bi bilo podpore Marinke, ki mi jo je jasno in glasno izrazila, ko sva tuhtala, mi da so velik mesecev hodila okol po Golovcu, se sprehajala in razmišljala, kaj pa zdaj, a ne. In enkrat trenutka se spomnim, ko je Marinka odločilno povedala, le je rekla, leč, a imaš ti eno vizijo, a veš, kaj bi delal, ne. Jaz sem rekel, ja, vem, in sem ji razložil, verjetno z neko gorečnostjo, in rekla, jaz zaupam vate, glej, pet v to, jaz te tukaj 100% podpiram. In to je bilo zame en tak kamen od srca, lej, žena stoji za mano, tako kot, a veš, izrečem o dobrem in slabem, ne, bom stavil vse dni svojega življenja in to je to, no. Wow, mene je bilo to tako, lej, pejt. Ker jaz sem malo cincel, moram pa povedati, da nisem imel toliko jajc, da bi šel direktno svojo pot, ampak sem rekel, lej, mal bom probal s tem, kar rad delam z izobraževanjem, svetovanjem, ne, kar bi rad delal, nisem še tega znal, ne. Mal bi šel po eno tako resno službo za ene 4 ure in sem hodil malo okoli lekaran in okoli tega. Tako rad, neke take službe in je Marinka takrat presekala, nič. Je rekla, lej, pejt na svojo pot, bomo zdržali, malo bomo zategnili pas in ene leto, dve boš to ti delo, pa bomo videli. Ne? Tako da, baf. Tretja pot je pa kupček denarja, ki ga vsakmu priporočam, da si ga začne delati. Vsak dec si mora narediti ta kupček. Mora poskrbeti, da skupaj z ženo, bom raj rekel, naredita ta kupček. To je čisto svetopisensko, ne, debele pa suhe krave, ne, vedno suhe pridajo, ne, in ni šanse, da ne, in je treba to delati, kljub vsemu zaupanju Boga, kljub dobrem odnosu, je treba imeti. In ta kupček ti omogoča pogumne odločitve, narediti pogumno odločitev. No, to je to, evo, tri stvari in jaz sem potem šel, vse to troje sva imela, Boga manj kot... se zdi, da ja, ampak ključen je ta poriv od žene, no, ja. Sej tudi Bog mogoče, če ga nimaš tima, pa on tebe, ne? Amen, ne, on ima tebe vedno rad in on ima dobre načrte, pa če ti to veš, tako zdele s človeškimi očmi ali pa s tvojim telesom nekak, on ima dober načrt zate, no, tako je stvarjamo. Pa je bilo pa še kar neki sprememb na tvoji karjerni, zdaj, če govorimo samo o karjeri, ne? Poti, recimo, si v enem trenutku malo pustil farmacijo, pa si v enem trenutku se malo bolj vrgul v medije na nek način, pa v, ne, pa pol pri drugih nevladnih organizacijah malo pomagal, pa zdaj diš, ampak ne vem, imam jaz sam tak občutek, da je bila ta sprememba v karjeri ključna, pa so bile ostale bolj organske, manj tako menjanje, ali so si kakšno drugo pol še tudi doživel tako močno? Ta je bila najmočnejša, ko sem šel iz velike korporacije, iz, moram reči, zelo, zelo dobre plače, na nulo.
a ješ, to je prav na nulo. Na kol več nisem šel toliko na nulo, kot takrat. Jaz v celem letu mojega prvega, ko sem začel z SP-jem, ne, jaz nisem zaslužil za eno lekovo plačo. Ni bilo toliko prihodka za eno lekovo plačo in sem se mogel v bistvu kot dec ponižati, da me je takrat žena živela in imela toliko veliko zaupanja, da bom to splaval. In po enem letu je resnica prišla ena dobra ponudba, zanimiv iz Leka. Ta prva ponudba. A bi ti šel na Poljsko delati v našo tovarno, ki tam gradimo, pa bi postavljamo laboratorij in bi ti tja šel. Evo, tako da zelo očitno nisem zelo putno zvrati ali pa da smo se nekako pluvali in skregali, ampak je bilo bolj tako, poril je bila tista reorganizacija še enkrat. Ne? Glej, potem pa ja, jaz sem tak tip človeka, da stalno neki brkla, stalno neki želi in lej, jaz v medijih nikoli nisem delal za denar, ne vem, mogoče so mene par 10 evrov od tednika Družina dobil, drugače pa to, kar pišem, to, kar delam, je moja strast, moje veselje in konc koncu sem se vzpostavil, ne vem, kot en tak misleč človek na enem takem družbenem področju bolj, a veš, jaz sem po izobrazbi farmacevt in to je zdaj kemija, farmacevtsko oblikovanje zdravil, analitika zdravil in tako naprej. To je čist nekaj drugega, kot kar zaznavati družbene zadeve in nekak kot pisec odgovarjati na njih. Ne? Recimo, to, da so najni poslušalci en kemik, ne? In ima tudi čut, da je njegov goreči grm tudi neki družbi dati nek premislek ali pa kaj, ne? Ampak pri tebi je bila ta tranzicija, ne vem, 15 let, da si postal, ne, nek relevanten družbeni, bi rekel, influencer. No? A ti doživljaš to kot eno premico, v smislu tega, da je bilo kar skozi je šlo v to, ali je bil kakšen dogodek ključen, ali a se to po naključju zgodi, ali si imel res klic za to, kako ti to doživljaš, da si dejansko, veš, je ta Aleš iz farmacevta postal influencer, ampak to... Ja, influencer, ja, res. To je mečkem provokativno. Ne? Dobar. Ja. Viš, jaz sem se stalno tako mal izpostavljal, jaz ne vem. Se jaz se kar bojim jeti na kakšen sestank, kjer se v nečem odloča, ali pa kaj tazga, veš. Jaz sem šel recimo na en sestank za skaute, a veš, pa sem tam šele čist dobro gotovo da se ustanavljajo odrasli skauti Slovenije. Tam sem dvakrat jezik stegnil in že je bil v pripravljalnem odboru za ustanovitev odraslih skautov. In potem smo to, kakšno, mislim, da kakšno leto, no, da nam čisto valijo, kakšno leto pripravljali vse, kar je treba. No in potem se je zgodilo, da sem postal kar predsednik, prvi predsednik, ali kako ne rečem, načelnik odraslih skautov. In potem še ene parkrat sem tako mal jezik stegnil v mednarodnih odnosih, ko sem že bil predsednik, pa povabljen, ko so nas sprejeli v svetovno organizacijo, pa sem tam mal jezik stegnil na konferenciji in so me že povabili, naj kandidiram v izvršni odbor odraslih skautov. A veš, ko si enkrat, no vem, ko se tako mal daješ na razpolago, pa mal jezik stegneš, pa nekdo to prepozna, znam hiter reči da, pa to ni vedno najbolj pameten. Zdaj opazujem nazaj pri 58 letih, da je šlo mrsikaj na račun Družine. Če tudi po drug stran pa pravim, ej, Družina imela pa tudi veliko od tega. Ker biti en tak bukov oče v eni dolinci, tam živiš, ne vidiš ne levo, ne desno, tudi ni dobro za otroke. In je tudi ta mednarodni vidik, tudi ta razsežnost skautstva mi je dala zelo veliko, je odtegnila časovno očeta iz Družine, ampak po drug stran pa računam, da je otrokom tudi veliko dala. No. Tako da je to, mislim, da kar dobro uravnoteženo. No. Ti si uporabil sicer termin jezik stegnil, ampak jaz mislim, da je mogel biti v teh stegovanjih jezika nekaj, kar je dal tistim na drugi strani mize neko varnost, neko potrditev. Kaj misliš, da je, kaj bi bil boljši izraz za jezik stegnil? Rekel si, da si se dal na razpolago. Aha. Ja. Kaj si jim v resnic podaril tem ljudem, da so te pol vzeli, ne? In za predsednika, in v odbor, in v mednarodni, in pol še v kaj, ne? Ja, to ti pa zdaj le čisto težko odgovorim. Ne vem, kaj ne rečem, ne, da bi se ven metu pa pohvalil, no. Pa tukaj bil nekako, kot da sem napuhnena, ne? Mm.
Ampak zgleda, da sem na pameten način jezik stegnil z neko gorečnostjo. Evo, to pa lahko rečem. No. A veš, jaz imam, to pa imam, no, da sem nekak goreč, a veš, za stvar. Ko me nekaj užge, sem tam noter, me je velik tam noter. Velik se dam tja noter in potem gorim, da če se v gorečih grvih gorim, jaz pa zgorim, a veš, ta goreči grv, pr moj se suni zgor, jaz pa nekak zgorim za to reč in men drug goreči grv pritegne in grem tja, no, če sva že takole, no. Lej, recimo, ne, časnik, ne, kako sem prišel zraven, sej si malo udeležen to ti, a veš, sej veš, ne. Lej, z Danilom Kozodercem, najnim prijateljem, ne, sva imela navado, da sva hodila enkrat na leto na ene take poslovne, poslovne izlete v hribe. A ne? In v teh poslovnih izletih sva se pogovarjala, kaj bi midva lahko skupaj naredila. Ne? In ena ideja je bila, joj, dajmo narediti en tak konzervativen medij. Ne? In ne vem, verjetno sem to povedal tep, ne verjetno, povedal sem tep, In si rekel, ja, se tam pa eni tudi delajo, pejti tja pa, lej se pridruž. In sem se tukaj preprosto pridružil in nekako obstal zraven, ne vem, kot ustanovitelj, kot pisec zdaj tudi. A ne? Tako, veš, kar potegne me tako noto. Vsem pa so to nove zgodbe, ki zahtevajo nek čas, pa ga moraš drugje pa zmanjšati ali pa gre na račun družine ali pa česa, ne? To se mi zdi, da doživljamo vsi in smo pa malo manj pogumni za ujeti v te nove zgodbe. No? Kaj pri tebi ta nagnjenost k spremembam? A to doživljaš kot nekaj, kar imaš dano ali nekaj, kar gojiš? Kako je pri tebi s temi? Ker se mi zdi tudi nadiš, kdaj si prišel nadiš? Par let nazaj, ne? Ja, isto. Isto sem jezik stegnil. Ja, veš, prav sprovociral sem mojo. Ampak pa greš v to zgodbo? Ja. Mislim, kako... Zdaj me tole me zanima, kako ti pa greš v to zgodbo, spakiraš pa greš, kaj za sabo pustiš, kako si upaš na nek način tok spremeniti parametrov svojega življenja? Jaz imam strahovito podporo žene. Njega, ne vem, njega deca na tem svetu si predstavljam, ko bi imel večjo podporo žena, ko imam jaz. Marenka me res tukaj podpira in to drži, da z vsakim moškim uspešnim, no, recimo, kakorkoli stoji žena, ki ga podpira. A ne? In tukaj je Marinki vse priznanje in se veš, v Svetem pismu piše, ne, da je njena zasluga, da si ti znan pri mestnih vratih. To pomeni, mestna vrata niso sam vrata, ampak to, tam je bila mestna hiša, tam so bile odločitve, odločevalci so bili tam, a veš, in zasluga Marinke je, da sem jaz znan pri mestnih vratih. A ne? Tako da Vsa čast. Zdaj, prej si me prašil, če jaz gojim te spremembe, ne, premen to je premen čist spontano, z ne preveč velik razmisleka. Jaz sem tako, no, človek, ki skoči v bazen, pa priver, da neki vode je tam, no, da se nam čist polomu, tako kot bivši predsednik vlade Šarc, ki skače magar v prazen bazen, Jaz ne skačem v prazen bazen, pogledam, da voda notja, da si hrbta ne polomam. Me pa včasih potem to zapeče, ker je voda proroča ali pa me ohladi, ker je voda premrzla, ampak si pravim, sej dec more to malo zdržati. A ne? Tako da glih na glavo ne skačem v prazen bazen, pač pa se ne sakiram veliko, če voda ni optimalne temperature. No? Pa so pa še take spremembe, ki pa nismo sami jih zakuhali, v narekovajih rečeno, ne? Ampak so jih drugi, zdaj pred malo več kot letom dni, se je tebi zakuhala ta levkemija okutna. Tukaj pa nisi sploh skočil, ampak so te drugi vrgali v bazen, ne? Ja, tukaj je Bog dopustil levkemijo, bi rekel. Predvsej nevarno bolezen, ki te pobere, če jo ne zdraviš v parih tednih. In jaz sem že dokaj pozno prišel v zdravljanje, tako da morda, če bi še en teden doma odlašal, ali pa 14 dni bi se mi lahko kaj zgodilo, ker bi bilo nepovratno. Ne. Ja, to se pa kar zgodi in ko sem enega zdravnika prašil, kaj bi bili vzroki, zato je preprosto rekel bad luck, nič nisi ti kriv. Možnosti za levkemijo so samo tako, vzroki za levkemijo so te, da imaš neko strašno sevanje, ne tist, da tam živiš v Krškem blizu jedrske elektrarne, ampak da si doživ v Černobil, da si že imel prej kakšnega raka, pa so te zdrave citostatike,
ali pa benzen, recimo v laboratoriju, sam jaz nisem doživel benzena, ki smo ga, preden sem prišel jaz v Lek, so ga vrgali iz laboratorija. Ne? In jaz nač od tega, ali pa mečka nekaj malega kajenja in jaz nisem ne enega, ne drugega, ne tretjega, ne četrtega imel. Nasprotno, ljudje mi pravijo, kako si ti duvo raka, ko toliko zdravo živiš, jaz sem skozi malo laufam. Nekak domačo hrano jemo, nič tok tazga, no, razen to, da v Ljubljani živim, recimo. Ne. Ampak nič tazga, bad luck in to se zgodi, ko nazaj gledam, zdaj ne, sem 8 mesecev od tega, ker sem iz bolnice prišel, ne. Se mi zdi pa ta bolezen ena velika milost. Jaz ne vem, če bi se mi toliko veliko dobrega zgodilo, če ne bi bilo toliko velike bolezni. No. Tako bi rekel, zares vzeti to, da smrt pride, da smrt lahko pride v tem trenutku, ne, prav, a veš, ma taj zdaj mi dva greva in lahko ne prideva do doma. Ne. Ampak tega, to vsak racionalno ve, ampak pri levkemiji pa to občutiš, kot pravi, s telesom, ne, a veš, kot, čak, kdo je že to rekel, le, moja levkemična glava. Nekdo je rekel, da, a ja, Miha Sekulavnik, prav moraš s telesom občutiti, a veš, to majhnost, to nebuglenost, ko ne moraš 10 sekund v posti sedeti, to, ko ne moraš zmoliti, imaš glavo tako neumno, da ne moraš oče naša do konca zmoliti, ne, da se petkrat zgubiš. Vse, kar lahko narediš, to, da sem potegnil sveto pismo v poslu in sem imel roko na svetmo pismo in je bila takrat to edina možna molitev. Tok nebuglen si sem se počutil, pa tudi bil v tej bolezni ob kemoterapijah. Občutek je, kot da si tudi to uporabil na nek način, ne, ali pa da je Bog uporabil, ne, v dobro. Ne. Ja, v dobro. Jaz ne vem, kakšno milost sem imel, ampak tako mnogi, ki dobijo raka, se jezijo na Boga, se jezijo na cel svet okoli sebe. Ne vem, jaz sem hvaležen, da sva z Marinko šla v družino in življenje, kjer zdaj ene 4 leta prebirava zelo redno, vsak dan, vsakodnevno, tole vsakodnevno Božjo besedo, ki jo v cerkvi beramo. Ne. Čist preprost, 15 minut lepo se ponižno vsedava, preberava, en nagovor od besede med nami, ki družina to lepo izdaja, preberava en tak nagovor iz tega, iz Božje besede. In se še malo pogovarjava. Včasih je to minuta 2, včasih 10 minut, včasih pol ure, kakšno so bo to pa tudi 3 ure. Tako da je prav zanimiv. In ko mi je en mlad zdravnik rekel, gospod, usete se, mene je bilo čuden, kva zaradi ene vstrane gripce, tam že čepim celo dopoldne, do 3, od jutra do 3 popoldne čepim na infekcijski, kar naprej me neki v laboratorije vabijo in pravijo, kele, bomo šli pa še pluča slikati, gospod, ampak usete se na invalidski voziček, čak, kvat, zakaj na invalidski voziček, a grem, ne vem, na Mars ali kam. Ne, zdravnik je rekel, usete se na voziček, pa kar, gospod, usete se. In mi je bilo pa to že malo tako čuden, kva ne se jaz, da je usedam, ker sem prišel kakor zdrav, infekcijsko, ne. In po še ene parih urah mi en mlad zdravnik pravi, gospod, vi imate akutno levkemijo. In prvo, kar mi je prišlo na pamet, je bilo, gospod je moj pastir, nič me ne manjka. Jaz ne vem, od kje raven to, ampak je pa to moj najljubši psalem, ki sva ga z Marinko večkrat brala, ali pa tako, zelo blis mi so mi te besede. In se nisem nič jezil, nič nisem se kregal na Boga, od prvega trenutka pa nikoli ne med boleznijo, ampak sem v tem smislu sprejel, gospod je pastir in mi daje travnike, veš, kaj je travnik v Izraelu, to je bogatstvo, to je nekaj dobrega za te ovce, ne? In gospod mi želi tudi nekaj dobrega povedati z levkemijo. Nisem tako še reflektiral tiste prve minute, ampak prvi odziv je bil ta. Čist organski, ne? Ja, ne vem, jaz sem hvaležen Bogu za to milost, da ga nisem naderal, pa se nekaj jeziv na njega, ker ni tako prav. Ampak tukaj se mi zdi tako, če greva v to zgodbo Mojzesa, ki je temelj za ta podcast, v puščavi se ti zgodi množica enih takih dogodkov, nepredvidljivih, težkih, obljubljene dežele še kar ni, ne? In jaz se pol vedno vprašam, odkje človeku moč za to pot skozi puščavo? Moč prihaja iz gorečega grma ponavata, ne, iz pri Mojzesu, a ne, se pravi, mora biti nekje ena energetska bombica na začetku poti,
da to človek zdrži. Ne? Zdaj ti kot svoje goreče grme omenjaš velikrat skok s padalom, ki te je klical bolj skrbi za svojo ženo pa družino, otroke. Omenjaš tudi ženo zelo velikrat kot svoj goreč grm. Tudi to bolezen, po moje, je nek goreč grm za te, a ne? Zdaj, a je še kakšen? Ja, veš kaj, ko mi je všeč ta koncept prvo, ne te pohvalam, no, zaradi te goreče grme. Hvala, ker si mi poslal tudi vprašanja vnaprej, sem ti hvaležen, da sem lahko razmislek naredil v tem smislu, ne, ker drugače gre to kar malo mimo, ne. Zelo hvaležen sem za en, da ti si naštel goreče grme, bolj v kasnejšem obdobju mojega življenja. Jaz se pa enega spomnim v zelo zgodnem obdobju življenja, kaj pa vem v puberteti, ko sem bil star 16 let, me je brat Stane Bešter, kapucin iz Fare, povabil v band, se je takrat rekel, v ansambl, ki je igral pri najbolj atraktivni maši ob 9.15. In jaz sem takrat začel nažigati električno kitaro, oče je bil nekako navdušen nad kitaro in jo je kupil in ojačeval avč tudi in sem doma nažigal električno kitaro, Stane to nekako slišal in me je povabil. V neki, kar se je meni zdel, tako zamulcem, meni to zvezdniško, kako je jaz, mislim. No in sem šel to zraven, z veselem in se veliko tudi kitare konc konca naučil preko Staneta in pa ne vem, neka samozavest, da si nekaj tako vreden, da neki eno samozavest sem dobil in Stanetu neverjetno hvaležen za to, pa v bistvu še za neki. Ko je pa šel Stane v vojsko, ne, takrat kot bogoslovci še bil, je šel v vojsko, ne, in je izbral voditelja. Ej, mene je izbral. S tem, da nimam jaz nekaj posluha, da naroč mislil, jaz sem fušil, kaj ne vem kva, ne. In se mogoče tudi v tem ansamblu naučil nekaj malega pec, ker to se malo privadiš tudi. Ni nujno, da imaš posluh že danost. Fajn je, če ga imaš, sem jaz nimam te danosti, ne. Večkrat sem se navadil in je Stane dal men za vodat band. Kljub temu, da sem jaz težko slišal, kje moji kolegi fušajo, ne. Je bila tu še ena taka, wow, a mene je dal za vodat, ne. Prav tako ponosen, pa hvaležen za to, da je Stane prepoznal v meni voditelja, ker sem jaz to malo tako zatiral. In zdaj, ko nazaj gledam, vse sem bil tudi na ulici voditelj, da ne v šmislu, ko smo imeli hokejsko ekipo, sem jaz postal hiter kapetan ali pa tist spodbojevalc pa neki, da se je šlo, no, ali pa neki. Ne. Tako da, ko nazaj zdaj gledam, ampak tako, sem pa to zatiral vse, pa veš. Sam sebe sem prepričoval, da nisem jaz neki voditelj. To je neka oblika, bi lahko rekel, bolj strokovno, neka oblika mladinske pastorale, a ne? Da mlado osebo potegneš noter s tistimi talenti, ki jih ima. Ja. Pri meni je bilo to računalništvo in sem začel izdajati časopis za našo veručno skupino. Ne? In to je bilo začetek vsega pri mena. Ne? Ni bilo sicer povabilo, ampak lastna ideja, ampak so jo drugi zelo lepo sprejela. Ne? In tudi bil pozitiven odziv. Ne? A ni to dobro, ker imamo ampak taki eno ljudi, vprašanje, imamo danes še to mladinsko pastoralo? Ne? A se v župnijah še taki klici na podlagi edinstvenih talentov posameznika dogajajo? Ne? Ja, pa ne vem, čist dobro, sam mislim, da manj masovno, kot so se včasih. Ne? Ne vem. Kar manj porajtamo, manj se s tem ukvarjamo, kar bolj, ne vem, no, jaz sem nad Stanetom navdušen, ne moram pa reči, da sem doživel to od mnogih, ne, duhovnikov, no, lej, to je res. A veš, sej je to tudi ena taka fajna danost, da jo imaš tudi kot oče, a veš, da to v otrokih opažaš in spodbujaš in omogočaš razvoj talenta, ne. To pri nas oče zelo dobro naredil. On je tukaj, oče je recimo moj zgled v tem smislu. Ne? Ko je, on je imel eno kitaro, ki je bila razlupana na 100 možnih načinov in je, jaz enkrat vzamem z eno omare dol zaprašeno in neki butam po tej kitari, nič znov. Pa je rekel, je šel takoj v trgovino, je kupil eno vadnico za samouke za kitaro. Ne kitare, ampak knjigo, ne? Ne, knjigco mi je kupil, veš. Je rekel, daj malo se nauči na tej kitari, ki je čist razlupana, pa čist za nič. Veš, pa ti bom jaz kitaro kupil. In so šla potem zelo zgodaj. Malo sem se kuža pazi naučil, ki je prva pesemca v tej knjigi in je šel kitaro kupiti. Lepo so šla v centru Merkur se spomnim kitaro kupiti. In potem jaz nažigam zdaj to,
sem naredil samo jačevalček iz enega kasetofona, pa en magnet se je nekaj, ne vem, kako sem to naredil, v glavnem. A ti bi električno kitaro? Ok, je šel v Trst, v jugoslovanskih cajtih, prpelo električno kitaro z Trsta. O, a band bi imel, to smo, to, ne, najprej sem šel v ta cerkveni band, ne, potem pa smo svojega naredili. O, jočevalc rabeš. On je v tistih jugocajtih uvozil iz Anglije Fender jočevalc, tisti, ki vejo, kaj to pomeni. To je super duper deluxe firma, a veš, to ni kar neki. A veš, v jugoslovanskih cajtih je rabo dovoljene v doblasti, da je to lahko uvozil. Ma ne moram verjeti, pa to je šlosar naredil, a veš, to je za mene neverjeten in to je videti in podpirati in omogočati, a veš. In to je naša naloga kot očetov, to je naša naloga kot voditeljev v podjetju, to je naša naloga kot v mladinski pastorali, če si prej leto omenil, in povsod je to naša naloga. Še posebej se mi pa zdi, ne vem, sam imam tako izkušnjo in mnogo drugih tudi, ker sem z njimi govoril, da so te ljudje izven družine zelo, zelo pomembni, ne? Da v tem obdobju najstništva, ne, te tudi nekdo izven familije prepozna, ker starši te že po defoltu na nek način. Ja, viš, moj oče je to prepoznal pri tem 12-ih, 13-ih, ker ti oče še nekaj malega pomen. A veš, in je bilo potem pa res pomemben, da je nekdo drug duhovnik, recimo v tem primeru, prepoznal. A veš, imam pa še en dober primer iz službe, sem se zdaj spomnil. Jaz sem bil izpostavljen ekstremno dobremu načinu vodenja svoje kolegice. Kolegice, moje voditeljce, ja, jaz sem bil njen podrejen, ona je me vodila. Ne? In meni se je zgodilo odkrit priznam v korporaciji, da nisem bil zmožen vodenja oddelka, ki mi ga je zaupala takrat, ko šla na porodniško. Nisem bil zmožen, nisem bil odstavljen. Jaz sem mogoče en redkih, ki bi vlekel odstavljen kot vodja oddelka. Mogoče edini, ne vem. Ampak, glej, ko ona prišla iz porodniške, rekla, ne, ti imaš dar za vodenje, ne vem, kaj se je zgodilo, kaj je bilo, ampak ti boš vodil. In me je še eno priložnost dala in me je spodbujala in mentorirala, veš. Tako da jaz imam en velik blagoslov izpostavljenosti dobrih zgledom v življenju. No. Pa ne delam tega namerno, če tudi, ko pa govorim, pa ljudem priporočam, da se izpostavljajte dobrim zgledom, a veš. Da se daš tudi kopati v dobre kolektive, pa v dobre druge organizacije, ne? Točno, in če nimaš dobrega vodenja, bejš ven. Kako boš pa šel ven, sem pa prej povedal. Bog, žena, pa kupček denarja. In poišči dobrega voditelja in se mu nastavi kot podrejeni in da boš lahko rastel, evo. Ampak zanimiv mi je pa to, sem danes mogoče na novo pri tebi odkril, da ni bilo samo od ne, farmacevta do nekega človeka, ki govori, ne, ampak je bila tvoja civilno-družbena pot, ne, tudi zelo močna v bistvu prek tega benda, ne, pa potem pri skautih, ne, ker sem kar mal pri refleksiji pozabil, se pravi, si bil tudi v veliko operativnih funkcijah na nek način. Ne. Nisi sam tist, ki govori, ne. Po čemer te večina ljudi pozna, ne? Ja, tako si rastel, ne? Ja, tako sem rastel. Z neke operativne funkcije tudi, ne? Ja, seveda, se pravim, takoj sem postal, ne vem, voditelj po skautih, ne, na vse milen, od začetka, od vodenja bratovščine, ne, pomeni skupine odrastih skautov, do v svetovnem komiteju. Še tam sem se štulil, da je bil predsednik v svetovnem komiteju, pa mi ni rata, ker so se malo frankofonsko govoreči, uprli pa so imeli večino in tako naprej. Jaz sem pa angliško govoreč bil tam. No. Mm. Se mi zdi, da si imel na svoji poti kar velik teh usponov in padcev in ko sva vodila skupaj razne seminarije o vodenju, si zelo velikrat dal metaforo egiptovskega Jožefa, ne, ki je bil tudi od zapora do faraonovega svetovalca pa vse vmes. Ne. Kako tebe ta egiptovski Jožef za naša življenje navdihuje, ko razmišljamo o svojih karjerah pa uspehu pa vodenju samega sebe? Ta tip je pa mene tako, enkrat sem naletel na njega in me presenetil in sem rekel, tole pa je zgodba pobiranja po padcih. Ne. Se pravi, jaz ga gledam egiptovskega Jožefa kot
rojenega voditelja, kar ni, nam ni vsem dano. On je imel to danost, on je imel sanje, on je imel sanje, da se mu bodo drugi klanjali. Tipično za voditelja, da imaš ljudi, ki jih vodiš. Ne? In je to ta klanjenje prispodoba, po moje, odnosa voditelj sodelavec. Ne? In je to šel fotru praviti, pa svojim bratom. Le. Vsi so ga zato zasovražili. In to se voditelju takoj zgodi. Čim ti glavo ven pomoliš in nekaj vodeš, te eni zasovražijo. In moraš to preživeti. In moraš nekako to predelati, da te novijo imeli vsi rad. Če hočeš biti voditelj, pa če hočeš, da novo to vodenje je stalna neka tvoja travma. Ne? Ampak tega se kar bojimo, ne? Da ja, v bistvu... A opažaš ljudi, ki se tega ful bojijo preveč, pa ne vzamejo ja, vodenja? Ja, veš da. Imamo celo voditelje, ki se bojijo, da novijo čist celemu narodu všeč. Ne? A veš, ne? Ene 10% ljudi te bo zasovražilo. Tako občutek imam. No? Ene 10% ljudi te bo oboževalo. Eni bojo pa seveda tam vmes in ti rečeš, lej, vse en bom to delal tudi zaradi onih 10%, ki te nimajo radi. Oni, ki te obožujejo, bože te ne obožujejo, ki to napihujejo že itak. Mal napuha, mal tega ega tvojega ne napihujejo, pa ti to ne pride prav, to ni nekaj, kar ti pomaga. Ne. In tega se bojimo, ampak kot sem rekel, to moš nekako predelati in vzeti, ok, ti me namaraš nič kudga. Jaz bom vse en to počel. Kaj pa je ta, jaz bom vse en to počel, zakaj pa bi? Ne? Ker tukaj smo malo pri teh gorečih grmih. Ne? Kaj te z lepo slovensko besedo drajva, da to počne? Drajva, veš, kaj je drajva? Le, jaz sem v poslanstvo zapisal, mene je nadušilo poslanstvo pri skautih, ne, to, kar imamo skauti, zapustiti svet za spoznanje boljši, kot smo ga prejeli. Ne. Svet, ne, kaj je moj svet, sem se potem sprašal, kaj je moj bližnji svet, malo bolj oddaljen in še bolj oddaljen sveta. Ne. Ja, da ne živiš samo za svojo rit, za svoje ugodje, za svoj pležar, ampak da želiš neki dati temu svetu, kar je tvojega. No, to tako zdaj malo, mogoče klišejsko, ampak jaz sem se tega enkrat začel zavedati. Prav veš, ob tem prehodu, ko sem šel iz korporacije na samostojno pot, sem veliko razmišljal o svojem poslanstvu. Tudi tam sem bil 40 let star, ki si že v teh letih, ko se začneš sprašovati, a sem pustil kakšno sled v tem svetu, ali ne, ali kaj. A to je vse cel kup unih dokumentov, ki sem jih podpisal, ampak čez par let tega podpisa na teh dokumentih mojega ne bo več. Vata, je to vsa sled, ko sem jo pustil. Tako da sem malo me je to drajvala, vidiš. V bistvu resno, mogoče klišejsko, ampak je tako bilo. Kakšna sled te pa navdihovala? Kakšna oblika izboljšanja sveta, kaj otroci, ali ja, da se bojo ljudje, da bojo več v naravo hodili, ali da bojo bolj izobraženi, ali kaj? Ja, jaz sem takrat zaslutil, no, takrat sem tudi zaslutil sem, da z Marinko nimava optimalnega odnosa, mi da se kol nisva ločevala, ali pa da bi bila neka velika drama, ni bilo tega, ne. Ampak, lej, danes, ko se ukvarjam s temi odnosi zakonci, a veš, mi moramo pokazati, da je zakonski odnos nekaj neverjetno lepega. Bog si je zamislil ta odnos kot prispodobo odnosov v sveti trojici. A veš, mislim, to se pravi, mi moramo optimizirati te odnose neverjetno. Ne? Tako da otrok, ki te gleda, da si reče, o, fozer, pa imate, mi smo 30 let sta poročena, pa koliko se imata še rada. Le? Jaz sem tudi poročil, ko mi čakam, da sem poročil. No in takrat sem zaslutil. Če tudi sem v svojem napuhu govoril, da smo mi idealna družina, veš, da sem jaz idealen mož. To sem kar govoril, veš, tako mislim, nisem se zavedal, da to ni res, veš, tako iz resnične percepcije svoje sem to govoril. Tako ob težavah, ko sem jih imel z najstniki, sem se pa začel zavedati, da najbrž nismo toliko optimalni pa idealni, kot govorim, ne. In da tudi najen odnos ni toliko idealen pa optimalen, kot govorim. Ne? In sem napisal poslanstvo. Tako zelo resno sem se tega lotil in nekje v poslanstvu imam zapisano, Marinka je, to pomeni moja žena, je najpomembnejša oseba v mojem življenju.
what, ne, kako pa, tako. Si še sam sebe presenetil, ne? Ja, sam ga sebe, tukaj to je čista laž za tist trenutek, ne? A veš, čista laž je bila no, to za tist trenutek. Poslanstvo vedno malo naprej gledam. Veš, da ne, in sem tudi prekel in potem rečem Marinki, Marinka, posluš, klede sem si zapisal, Marinka je najpomembnejša oseba v mojem življenju. Pa še naprej sem to malo razdeljeval, ona pa, ja, ja, tako ne je verno. Lej, sem rekel, jaz sem to zdaj domislil, zdaj sem in zapisal, zdaj sem ti povedal, zdaj bom pa začel to uresničevati. No, bomo videli, a veš, in tako. Zdaj prav, ja, a veš, veš, da je bilo to res ključno, tako za nazaj zdaj, po 15 letih, ne, ja. Se vid, ne, učinek tega. Ja, se vid učinek, ne, in jaz res priporočam, včasih dobim kakšen odziv, da to ni neka uporabna stvar. Moj namen tega podcasta je pa ravno to, da bi ljudje si to zdefinirali in šli na tisto pot. Lahko rečem, kaj jim jo je Bog pripravil. No? Matej, ej, to, kaj delaš vsaka čast, ekstremno pomemben in tega ljudi v resnici ne delajo. Mi Slovenci smo tukaj malo napuhnani in živimo iz dneva v dan, vse nas premetava, nimamo nekega sita, skozi katerega bi sejali, kaj je ja, pa kaj ne. Razumeš, katero aktivnost prejeti, pa katero ne. Sploh, ne. Evo, tega razločevanja. In ko imaš ti poslanstvo, se meni zdi, da je to kot nekakšno sito, ki dobro odloči od slabega. A veš, a je to vprašanje, ne, a, kaj si ga postaviš, a je to, a dajem s tem dejanjem Marinko na prvo mesto, ali kaj dajem, koga, kva dajem na prvo mesto. Ne. Če ne drugega, jo daš bolj pogosto na prvo mesto, ne, vedno, ker tudi ne moreš tega, ampak, a veš, in to se že pozna, ne, tudi to, vse poslanstvo, se veš, ne pride nikoli do konca v prakso, ne, ampak je to neka, še enkrat neka, neko sito, skozi katerega dnevne, tedenske, mesečne in tudi take večletne dejavnosti preseješ. Če ne drugega, greš pa ženo prašati, lej, vabijo me, da bi kandidiral v mednarodni komitij. Kaj ti meniš o temu? Kaj ti meniš o tem? In pravi, je rekla Marinka, jaz se tukaj podpiram. Ali pa ne, tukaj me je in sem potem kandidiral. A veš, saj tok, da jo poprašaš, da jo vključaš v odločitve. Ker deci napuhnani, ali pa tako sem bil jaz, ne vključujemo žena v odločitve, ne? A smo pa taki, ne, upognjeni, kot smo enkrat govorili, da žena vsem odloča, ti se pa skriješ v mišjo lukno in daš vso odgovornost za vse žene. Ampak zdaj, ko razmišljam, ne, bi lahko dal naslov preden pred pogovorom, ne, bi dal naslov od farmacevta do influencerja, ne, v treh korakih ali pa malo za hec, ne. Ampak razmišljam, da v bistvu ni to družbena kritika, ampak da, če te prav razumem, je tvoje jedro tvojega poslanstva je v bistvu zakon in družina in da si šele na dižu zdaj v bistvu prišel v, bi lahko rekel, ta pravo službo, tist, kjer je res tudi to poslanstvo firme, a ne? Ja, da si prej skos malo kolobaril okoli tega in šele zdaj zares zadev, ne? Ma, sej mislim, da je to normalna pot. A veš, ti ne moreš skočiti iz, ne moreš 10 štenk naenkrat preskočiti, le, ko sem vam prihajal. Sem šel po dve, ampak več pa ne moreš, ne? In mora biti ena taka organska pot od kemika, so v bistvu s kemijo v farmaciji ukvarjal, čeprav sem farmacevt, ne? Ne moreš ti skočiti v neke ukvarjanje za odnosi, ne? Veš, jaz sem potem, ko sem stopil na samostojno pot, sem najprej mislil, da se bom ukvarjal s kemijo, z organizacijo laboratorija, z optimizacijo dela v laboratoriju. Kar sem pa videl, da sem se ta prvi dan, ko sem stopil na to pot, ukvarjal z odnosi med ljudmi. In je bilo čez nekaj časa moje bolj kot ukvarjanje s procesi, ukvarjanje z ljudmi, ki se ne ukvarjajo s temi procesi. Dobro, tako da je prehajalo tudi to moje, veš, od te, rekel, organizacijske platine, svetovanja k vzgajanju voditeljev, ne, na nižji ravni, da se dobro razumemo. Ne. In potem
se tega malo privadeš, pa tu začneš to vrstno literaturo malo prebirati in tudi opazuješ, vse odnosi so odnosi, to so medčloveški odnosi, ali so poslovni, ne, v poslovnem svetu, pa se podoben valav v zakonu, med zakoncema, med otroki pa starši, to so medčloveški odnosi. In ja, jaz sem hvaležen, da sem tudi družini življenju stegnil jezik, zaprovociral in Dani Sitar je prepoznal to provokacijo kot dobro, če tudi je bila ostra provokacija, je Dani tok velik mož, da ga ne odvrne od tega, da te ne bi povabil k sodelovanju. Ne? In me povabil k sodelovanju, evo. Dani je tudi en tak, tvoj goreči garam, se mi zdi, večkrat ga omenjaš kot skorenga mal sekundarnega očeta, ne, v marsičem, ne? Ja, Dani skupaj z ženo Vilmo, ne, mi družini življenju vedno delamo v parih praktično, no, no ne vem, ne čist vedno, ampak tako, no, nam je to fora, da delamo v parih, ne, skupaj z Vilmo sta, ja, velika spremembo sta povzročila v nama, kar se najnih odnosov tiče, kar se odnosov z otroki tiče, kar se odnosov do Boga tiče, ja, veliko spremembo in ga, ja, smatram kot enega očeta. To je dost običajno, ampak ne toliko za po 50-tem letu, da ti nekdo, da nekomu dovolj štok vstopati v tvoje miselne procese, da te tako oplemeniti, ne? Ja, ja, lej, ena, veš, mi da se jih tudi fasala, ne? In ko jih fašaš, te to mal, postaneš malo bolj ponižena. A veš, malo bolj ponižen in si rečeš, o, mogoče pa jaz vsega nimam prav. Najbrž, da večinoma nimam prav. A veš, dajmo se še od koga kaj naučiti. Ne? In ko enkrat, a veš, tudi tu v družini življenju sem mogel iti skozi en proces. Ne? Se Dani je to, ne vem, koliko let govoril, ja pa dajte že 1% sajta si v te požel vzel za Boga. Ne? E, to bom je 15 minut. In jaz sem to velikrat slišal, ne, ampak ne udejano, ne. Ampak potem je pa enkrat to rekel, in mož je varuh zaveze, o, ole, se to sem pa jaz. In sem to pa vzel resno in zdaj gnjavkam Marinko in samega sebe, le, če sem varuh zaveze, pa nam zdaj neki tralala in ne spustiva nič. A zato pa še in sem mogel tudi tega, tudi Danija, ne, recimo, je bil proces, da sem ga slišal, a veš, pa doumel nekako, pa spravil v prakso, no. Tako da, le, vse je proces, veš, jaz to vidim zelo procesno, ker mi kar mislimo, da v odnosih bo pa kar en velik skok, ne. Ma ne bo, lepo boš počasno predval v procesih, če boš, in to je čist dober in dovolj, da greš na boljš, ne na slabš, ne. Zdaj je zelo popularno to uspeh čez noč, ne, na YouTubeu pa tako, ne, in ja. Pravijo, da je uspeh čez noč plod 10-letnega trdega dela. Tako je, ja, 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 velikrat, če tudi, veš, ponekje se mi pa zdi, da je tudi to tombola, ne, a veš, rekel, da zadaneš na tomboli, glavni dobitek, ne, v pravem trenutku z pravim načinom na pravem mestu in je to zdaj dobitek, ampak če ni bilo tega nečesa zade, bo to tudi hitro šlo. Sve. A veš, midva pa tukaj harava po tej sceni, ne? Že dolg, ne? Konc koncev, a veš, že, ni podcast, a veš, od danes na jutri, ampak je to plot. Pri men, od 2003, 17-letnega dela in nekaj tazga, to tudi tebe, pa še malo prej, a ne? A veš, no, tako da... Točno tako, ja. Ja, veš, in to so te... In ljudje velikrat ne, tako doživljam, no, da se jim zdijo take stranske, ne, skauti recimo so ena taka stranska stvar v resnici, za velik očetov in mam in otrok tudi, ne? Najprej šola, ne? Pa služba, pol pa nekaj tazga. Ne? Ti si pa ravno in tudi jaz osebno, ne, iz računalničarja prek skauta všel v to, kar zdaj počnem, ne, in ti tudi podoben na nek način iz farmacevta v veliki meri prek kemika, v veliki meri prek skautov. Ne, točno to imate, točno to. Kar, ne. Točno to in to gledanje, veš... Recimo, to... če imaš en par prdižu, ki je star 40-50 let, kako bi jih naučil prepoznavati te stranske pomembne stvari, na katere morajo več staviti, pa malo manj na službo ali pa kaj? Joj, to je pa vprašanje, Matej, za milijon dolarjev bi rekel, veš, to, dokler te nekaj nakresne, je to ekstremno težko. Ti ne moreš človeka v to prepričati. Lahko,
mi se lotevamo to preko pričevanj, da ljudje povejo svojo zgodbo. To, kar zdaj je mečkan pričevalno, se mi zdi. A veš, da... Upam. Ja, ja. Lej, mi pravimo, pejte pa povejte, kako je Bog deloval v vaših življenjih. A ne? In kakšen to sliša, veš, včasih, lej, saj toliko ponižen bod, da greš na razna predavanja, pričevanja. Viš, to smo mi da z Marinko imela. Na vse, kar je šola organizirala, fara organizirala, kdorkoli je organiziral okoli vzgoja otrok, smo mi dva šla. In od vsazga od teh modrecev, ko so prišli, sva pobrala en stavk, dva stavka mogoče in jih aplicirala v življenje. Evo, to sva pa imela. Naprimer, da saj začneš to naravnanost, ja, veš, in potem si rečeš, o, le, en pa tudi nekaj ve, ful dobro, tole bom midva pa začela zdaj delati. Tako isto je pa pri enem paru, ki je 40, praviš, 50 let poročen, da je začni se izpostavljati dogodkom, kjer od nekoga, ki ga ti ceneš, lahko nekaj slišaš in potem bod toliko ponižen, da si rečeš, o, tama pa prav. In potem bom pa jaz tole spravil v življenje. Si me pa sprašal, pa mi je ful zanimiv tole, kar si rekel, skauti so bili najna podlaga, da sva šla učest nekaj drugega, kar v resnici sva, ne, se šolala. Lej to, koliko je moja farmacija zdaj vredna? En drek. In tvoje računalništvo ni to updateno, kakor bi bilo vredno, bom Milo rekel, če bi bil v neki računalniški industriji, ne. Verjamem, da še veliko veš, ko se stalno kaj trudeš, ampak lej, oba sva šla preko skautov na čist drugačno pot in Bogu hvala za skaute. Ej. Jaz sem bil toliko tak, da sem rekel, lej, pa komu jaz zaupam svoje otroke za 14 dni po letu? A so to ljudje verozostojni? Ko so za eni čuki? Da grem jaz malo pogledati. Pa sem bil že pri odrastih skautih. Ampak prva lepa moja odločitev, pa ena radovednost, pa ena skrb za otroke, recimo, ne? Da sem šel pogledati, kaj so to za eni ljudje. A veš, ampak skauti so pa potem taka reč, da ne sme, ne more biti postranska, če se je tako, no, lotaš, a veš. Kako enkrat vidiš, koliko dobra pomoč, ma ne samo pomoč, koliko veliko pomaga ta način skautskega življenja potem ljudem v življenju, si rečeš, ma to je to, je. In se zaženaš v to in preštudiraš in si v to vpet in to srkaš in to prihaja vate in tudi jaz vidim pri svojih otrokih, ki so bili vsi v skavcu, kot po moje drugačni bi bili, če ne bi te poti doživeli. Ne. Tukaj si upaš, veš. Ker smo imeli mi, ne vem, vse veš, te, smo rekli, kulturnik za kulturni dan, kulturno prireditev. Ma dej, ko smo mi odrasli dubali enkrat, dejte predstaviti eno pravljico, ne vem, kjer je bila na način opere. Ma kaj so se pa to zmislili in pure imate cajta za to. Ajo, mislim to, ko odrasljen človeku to daš, to te zona oblije in ne veš, ko bi pa če nastopat mu mogel zdaj na odru. A dej, nehi, jaz se to nagrem. Ampak še kot odrasel pa rečeš, ja, mogoče se pa kaj naučil, dajmo nekaj tle. Zbarno lej. Ekipo, ne? Ne moramo biti bedniki, pa mi nama nič, pa smo nekaj naredili, na koncu je bilo dobro in potem si upaš. In to je šola izpostavljanja, ne? Prej si rekel, da je to ključ do tega, da boš enkrat delo tist, kar res čutiš kot pomembno, no? To mi odmeva, no? In s tem bi počas kar zaključil, kako se izpostaviti, če me je pa strah, ne? In velikrat so ravno take skupine prijatelji tisti, kjer se počutimo dovolj varno, da se začnemo izpostavljati, ne? Rekel si ali dogodkom, ali delom, ali na sestankih, ali organizacijam. Ljudem. Ljudem tudi, dobremu vodenju si rekel, ne, in kako se v življenju še večkrat nečemu takmu izpostaviti in pol nekako razločevati, da me to vodi v pravo potelje. Ja. Le, mene, ta pesem, taka, ni nek hitra, tale pa sem mislil, da bo od Šifrarja, ne, se spomniš te pesmi, kdaj si zadnjič kakšno stvar naredil prvič? To je men, tako noro odmevala mi je ta pesem, veš. In sem jo tako, nekako sem si jo zapekl ta refren, se ni celo besedilo, ni ne vem kaj, ima Šifra že boljša. Ampak ta refren, kdaj si zadnjič kakšno stvar naredil prvič? Ej, do konca življenja moraš delati stvari prvič. Še umret moš prvič, ne?
Ej, hvala, Aleš. Tale podcast je trenutno krona najnega več kot 20-letnega prijateljstva, tako da res sem ti hvaležen za to, da si prišel in da si pomagal širiti ta krog ljudi, ki, tako kot si rekel, ki se si upajo izpostaviti, čutijo varnost, čutijo klic in delajo pol stvari, ki so jim res pomembne. Hvala. Hvala te, Matej. Hvala ljudem, ko boste to poslušali. Bog ne deluje tako v vaših srcih. Pa. Sam eno dobro reč spravite v življenje z tega pogovora in je to zmagano.